V Pomorskem dnevniku poročamo o 13-letni Brini, ki bere kar 20-krat hitreje kot povprečen odrasel bralec. Ta v minuti prebere okrog 200 besed, 13-letna Brina pa skoraj 4000. V Pomorskem dnevniku pa tudi o prometni nesreči, v kateri so zbili peško. Prekmurki na čelu Zdravniške zbornice Slovenije ter o programu dela Splošne bolnišnice Murska Sobota v lanskem letu. Na soboških ulicah pa smo preverili, ali mimoidoči uporabljajo mobilnike med vožnjo. Pomurski dnevnik, vsak delovnik ob 18, 20 in 21.30. Bodite z nami.